Zdravo, moje ime je Maša Havlina. Prihajam tudi iz zadruge Zadrugator, kar mogoče osvetli tudi del moje predstavitve. Ampak v bistvu bi si res za izhodišče vzela to točko prav tam, kjer je gospod Smodiš končal. In sicer, da danes v bistvu vidimo predvsem, da v bistvu ta neka trajnostna gradnja, da se uporablja predvsem kot nek nadstandard, da danes vidimo v bistvu, da je kot luksus predstavljena, kot neka marketinška strategija in da v resnici pa je izključujoča do enega ogromnega dela ljudi, ki pač si ne more tega privoščiti. In tukaj se mi zdi, da je prvi pač ta premislek res, kako narediti trajnostne prenove, trajnostno gradnjo, neke premike tukaj že imamo, ampak kako res narediti vključujoče in dostopno za vse. In tukaj se mi zdi, da pač stanovanjski skladi že delajo recimo neke premike v tej smeri. Zdaj smo videli novo sosesko, ki jo je delal Republiški stanovanjski sklad v Mariboru, je uveljavljal v bistvu pač neke te sodobne standarde, ki bi jih pričakovali, torej lesena gradnja in tako dalje, ampak hkrati, če se pač kot družba ne odločimo tukaj zagotavlja tudi pogojev za stanovanjske sklade, da lahko gradijo take stvari, pač se bo to tukaj zaustavilo. In tukaj, se nam zdi v bistvu ključno, da res razmišljamo tudi o tem, kako zagotoviti dostop do teh stvari. Potem mislim, da je ogromno bilo tega dan že povedanega sicer. Maja je ogromno govorila o tem, ne. Ni problem samo o tem, kako stavbo narediti čim bolj trajnostno, ampak kako jo umestiti v okolje in to okolje narediti v bistvu tako, da bo spodbujalo tudi neke trajnostne vzorce bivanja in omogočalo. In mislim, da tukaj, nujno je razmišljati intersekcionalno in čim bolj široko razpirati razpravo. In tukaj se mi zdi v bistvu ta priložnost tudi, kar smo prej že slišali, en pomislek, a so ljudje pripravljeni na to. Mislim, da je ključno, da se pač res ta razprava in to, kak naj bo prostorski, ki je hkrati tudi družbeni razvoj, odpre čim širše in skozi ta proces v resnici izkoristi priložnost, da se tudi na nek način izobražuje ljudi in da se skupaj dosega nek konsenz o tem, kam hočemo iti, ker pol bomo te stvari dosti lažje uveljavljali in ne bo pač ne bomo rabili toliko prisile, ampak pač bodo ljudje to lažje sprejemali, zaradi tega, ker ravno kot je gospod dr. Potočnik omenil, bodo razumeli, kaj je alternativa in da pač tukaj neke male stvari moramo pač spremeniti. Kar bi tukaj mogoče še rekla, je, da pa ni samo pomembno res, da probamo rešiti vse, kar je, ne, pač se strinjam, moramo čim več obnoviti, kar se da, ampak moramo tudi razmišljati o tem, kako je to umeščeno v prostor in moramo pač razmišljati o tem, a res to, da pač rešujemo vso to razpršeno gradnjo, nam bo omogočal trajnostni razvoj in v nekih pogledih in pomenih in tudi, kot smo videli, glede na demografsko strukturo, tukaj pač je potrebna tudi novogradnja. Zdaj, mogoče ena stvar, ki bi jo tukaj poudarila, je, da ko razmišljamo res tudi o tem nekem prostorskem razvoju, je nujno pač začeti malo bolj aktivno tudi začeti razmišljati o aktivni, pametni zemljiški politiki. To je primer Helsinkov, kjer je kar 70% vseh zemljišč v javni lasti. To ne pomeni, da na teh zemljiščih ne gradijo potem tudi zasebni akterji, ampak pomeni to, da ima mesto v bistvu moč in vzvode, da v vseh delih mesta omogoča ravno to in demografsko pestrost in vse potrebe, ki jih imamo na strani družbene infrastrukture in pač preprečuje to neko segregacijo, hkrati pa pač omogoča tudi, da skrbi za to, da ima vsaka soseska dovolj zelenih površin, da so dovolj blizu in to. Tukaj se mi zdi, da smo še zelo zaostajamo v tem, kako ravnamo zemljišče. In to mora biti v bistvu osnova za to, da lahko potem naprej gradimo trajnostno. Še ena stvar, ki mi je bila zelo všeč iz predavanja dr. Potočnika, je sicer ta premislek o hladilnikih in lastništvu. In mogoče tukaj bi res opozorila na to, da pač dokler imamo take politike,
ki spodbujajo pogled na stanovanje kot na investicijo, kot na pač neko dobro odlagališče kapitala ali pa kot oplajevalec kapitala, pač ne bomo prišli do trajnosti. Ker vemo, da pač potem bo potrebe po stanovanj seveda vedno več, hkrati pa se bodo pogoji za večino ljudi bistveno poslabševali. Tako da tukaj res, mi smo bili vsi zelo žalostni prejšnji teden, ampak res bi bilo nujno razmisliti pač o nekem progresivnem nepremičninskem davku, ki bi nekako povrnil nam nazaj malo ta pogled na stanovanja kot na zatočišče, kot na dom in ne kot na neko blago, ki pač nam omogoča nadaljne bogatenje nekaterim tistim privilegirani peščici. Potem pa bi mogoče še poudarila, da mi sem opozorila na neke probleme trenutno, ki izhajajo v bistvu iz samega lastništva, ker pač vemo, da imamo tako zgodovino politike in da smo začeli obravnavati to, da hočemo biti lastniki kot izredno tradicionalno in nekaj, kar je stvar naše mentalitete, medtem ko se kaže, da ni, da so v bistvu, da se spreminja ta miselnost in da pač, če zagotovimo dovolj dobre pogoje drugih oblik bivanja, da ljudje sprejemajo tudi te. In tukaj, mislim, da je pač zato ključno razmisliti o tem, kaj nam lastništvo omogoča in do kakšnih težav nas je pripeljalo. Ker pač vidimo, da v bistvu večina teh stvari, o katerih smo danes govorili, je povezanih tudi s tem, da imamo izredno razpršen stanovanjski fond, kar je pač spodbujala ta individualna gradnja. Imamo izredno razpršeno lastništvo, ki je izredno problematično za obnovo in to, kako se zediniti glede enih stvari. Imamo ogromno revnih lastnikov, ki si ne morejo privoščiti take celovite prenove, kot pač bi bila potrebna. In pa pač lastnike, ki so ujeti v stanovanja in nepremičnine, ki zanje niso primerni. In tukaj je pač nujen nek ta premik naprej od tega, kaj država spodbuja, ker do zdaj država je spodbujala lastništvo. A ste že? Skoraj, ok. In zdaj pa seveda moram omeniti pa pač nekatere dobre prakse iz tujine. To je primer Laborde, zadruga iz Barcelone, ki je zrasla par let nazaj in je prva, recimo, sodobna stanovanjska zadruga v Španiji. Tam ni bilo te tradicije, tako kot ponavadi mislimo, da to lahko raste samo tam, kjer je tradicija tega. In zakaj to omenjam? Je zato, ker pač neke te pobude od spodaj navzgor, kjer se ljudje med sabo povežejo, se danes kažejo kot najbolj progresivne. Tako, kar se tiče arhitekturnih zasnov, uporabe materialov in tudi nekih uporab tehnologije gradnje, ker tudi oni prepoznavajo, da na tak način v resnici lahko zagotovijo dolgoročno dosti bolj dostopno bivanje. In v tem smislu mislim, da je tukaj ključen res tudi premik na to, da razmišljamo o tem, kako stanovanjska preskrba tudi vpliva na naše vzorce bivanja. In zato so tukaj recimo neke skupnostne stanovanjske rešitve toliko bolj pomembne, ker ne samo, da pač omogočajo neke res sodobne in vzdržne stanovanjske stavbe ali pa prenove, ampak tudi zato, ker spodbujajo neke mehanizme ekonomije deljenja, ker spodbujajo recimo skrb drug za drugega, ki na dolgi rok v bistvu pač razbremeni državo v marsikaterem pogledu in jim bi mogli za to dati priložnost. In tukaj mogoče sam še omenim en projekt, ki smo ga zdaj kako leto v bistvu probamo delati na njem, ga realizirati, upamo, skozi čas in sicer gre vseeno za prenovo. Gre za prenovo ene od mnogih predimenzioniranih hiš, ki jih imamo v Sloveniji, ampak gre za to, da v bistvu smo projekt zastavili na način, da iščemo hišo in iščemo ljudi, ki bi bili zainteresirani. In pokazalo se je, da je interesa kar nekaj, da pa v bistvu takih primernih hiš, ki bi jih lahko na dostopen način in primerno preuredil, da pač ima vsak svojo zasebnost, hkrati pa neke skupnostne prostore, da hkrati lahko narediš dvigalo za pač starejše in tako dalje,
je izredno težko priti do njih in da so tudi na tak način locirane, da so dovolj blizu zdravstvenemu domu, trgovini in tako dalje. Tako da tukaj mislim, da je ena velika priložnost, da je to dober mehanizem, ki bi se ga mogli posluževati, ampak hkrati pa ne smemo posploševati, da lahko kar vse hiše, ki jih imamo, toliko pač predimenzioniranih hiš, uporabimo za prenovo in sobivanje. In zdaj pa mogoče sem še zadnji poudarek, res, ker sem precej govorila o tem, ampak res bi sem še enkrat poudarila, da to, na kak način razmišljamo, umeščamo stanovanjsko preskrbo v prostor, jo zagotavljamo, pač nima samo vpliva na to, kak bo fizičen prostor zgrajen, ali pa tudi samo na to, kako bomo bivali v tem prostoru, ampak vpliva v bistvu tudi na to, kako razmišljamo o njem in na to, kakšne prakse in vzorce spodbuja. In zaradi tega mislimo, da je pač tukaj nujno potreben premik na osnovi doma. Hvala lepa.